Poletje je tukaj in čas je, da pripravimo nekaj sadnega. Sadja je namreč v izobilju in danes bomo delali češnjevo pito. Pa ne samo češnje, tudi pite so moja skrivna strast. Konec koncev eno knjigo sem namenil samo pitam. In danes bomo naredili češnjevo pito, mimogrede, če ne boste dali češnje noter, dajte tudi borovnice, jabolka, breskve, marelice, slive, ne bom niti našteval. Dajmo kar začeti pečti. Vsaka pita se začne s pripravo testa in najbolj pogosto uporabljeno testo za pite je krhko piškotno testo. Zelo enostavno razmerje ima, ki si ga čist simpel zapolniti. 3, 2, 1. Recimo 300 moke, 200 masla in 100 sladkorja. Lahko se doda potem še kakšen rumenjak, kakšne arome, ampak to je osnovna formula za krhko testo. Lahko bi tole pito naredili tudi s tem testom, ampak mi bomo pripravili malce drugačnega, še bolj zabavnega. Testo, ki ga bomo pripravili, bo vsebovalo več masla in prav nič sladkorja. Rezultat bo bolj drobljivo in tako bolj krhko testo. V bistvu bomo imitirali listnato testo, v bistvu tisti efekt, a veste, ki se ločijo plasti ene od druge. To testo bomo uporabili zato, ker bo naš nadev popolnoma saden in želimo resnično fino, krhko testo okoli njega. Dajmo kar začeti s pripravo. Vzamemo 300 g moke in jo presejemo v večjo skledo. Nato iz skladilnika vzamemo dobro ohlajeno maslo. Potrebovali ga bomo 250 g, narežemo ga pa na približno centimeter velike kocke. Pri pripravi tega testa moramo maslo narezati na takole malce večje koške. Pomembno je tudi, da maslo ostane v večji koški, ker le tako bomo dobili v bistvu res tisto hrustljavo teksturo. Zdaj, jaz bom dodal še dva zavojčka vaniljevega sladkorja. Vem, da sem rekel, da ga ne bo čist nič, ampak to je bolj zaradi vanilje. Lahko ga pa tudi izpustite ali pa date esenco vanilje. Ko gremo noter z rokami, preprosto samo enkrat ali dvakrat takole malce stisnemo tole maslo. Sedaj dodamo še dva zavojčka vaniljevega sladkorja, ščep soli in dobro premešamo. Pazimo pa, da maslo ostane v dovolj velikih koščkih. Sedaj vlijemo dober deciliter ledene vode in z rokami premešamo. Testo mora biti takšno, da se lepo prime skupaj. Ko gnetemo testo, bodimo previdni, da ostanejo večji koščki masla noter, tako za približno kakšen slab centimeter, pol centimetra kocke so še ostale. To bo zato, ker zdaj bomo testo preprosto dali na dva dela, se pravi za spodnji del pite in pa za zgornji del pite. Potem ga zavijemo, damo v hladilnik in razvaljamo kasneje. Vmes, ko ga bomo pa valjali, ga bomo pa parkrat prepognili. Podobno kot za listnato testo. Obe polovici testa zavijemo v folijo in prestavimo v hladilnik za pol ure, lahko damo pa tudi v zamrzovalnik. No, vmes, ko se naše testo lepo hladi, je čas, da razkoščičimo češnje. Tukaj imam približno kilogram razkoščičenih češenj. Zdaj, kako jih razkoščičiti? Kakšna težka beseda je to. Tole je mašinca, ki jo lahko dobite v trgovinah, ki vam pomaga peške ven spraviti. Če pa tega nimate, je pa tudi tale palčka, kitajska palčka, zelo priročna. Če tega nimate doma, naročite dostavo Kitajca Laca po pekinsko in prihranite si palčke seveda. Zdaj pa dajmo pogledati, kako to narediti. Čisto simpel. Thank you.
Češnje so sedaj razkoščičene in sedaj vzamemo iz hladilnika polovico testa. Druga polovica naj še ostane noter, zato ker hočemo imeti res čim bolj hladno testo. To je zelo pomembno pri pitah, ker tako bomo imeli potem res fino krhko testo. Zdaj bomo pa tole preprosto na pomokani površini razvaljali na pravokotnik, dvakrat prepognali, še enkrat malo oblikovali in potem bomo imeli nekakšno laminirano krhko testo. Pa gremo kar delati. Delovno površino si dobro pomokamo in začnemo z valjanjem testa. Razvaljali ga bomo v obliko pravokotnika, nekje na debelino 3 mm. Testo nato takole dvakrat prepognemo, ga obrnemo in prepognemo še enkrat. Sedaj ga dobro stisnemo in oblikujemo v nekakšen krog. Zavijemo ga in prestavimo v hladilnik za približno 10 minut. Enako ponovimo s spodnjim in zgornjim delom testa. Sedaj ohlajeno testo razvaljamo v obliko kroga, prav tako na debelino 3 mm. Prestavimo ga v pekač za pite in si pomagamo takole z valjarjem. Nato pa robove testa takole nežno pritisnemo ob rob pekača. Testo sedaj prestavimo na hladno za nekaj minutk. Če je tudi pri vas v kuhni tako vroče kot pri meni, boste mogli dati testo za pito, zdaj ko je v pekaču, kar malo še v hladilnik, vmes pa dajmo sfiniširati tele naše češnje. Dodali bomo 200 g sladkorja oziroma lahko damo mogoče 180 g sladkorja, pa še 2 zavojčka vaniljevega sladkorja, rečemo le tako. Poleg sladkorja bomo dodali pa še škrob. Teh češnje ne bomo prav nič pokuhali. Teh češnje ne bomo prav nič pokuhali, ker se bodo pokuhali v pečici. Naša pita se bo pekla kar dobrih, kaj pa vem, tam nekaj 70 minut. Pa še 2 žlici škroba, 2,5. K češnjam primešamo še 2 zavojčka vaniljevega sladkorja in dobro premešamo. Če želimo, lahko dodamo še cimet ali klinčke v prahu za dodatno aromo. Češnje prestavimo v pekač za pite, ki je že obložen s testom. Takole jih enakomerno razporedimo in malce potisnemo dol z žlico. Sedaj se lotimo priprave še zgornjega dela pokrova pite. Tega prav tako razvaljamo na okroglo obliko debeline 3 mm. Izrežemo poljubne dekoracije. Nato pa ga prav tako s pomočjo valjarja prestavimo na vrh pite. Tale del je vedno najbolj zapleten, ko dajemo čez tale naš pokrov. Ko izrezujete oblike, bodite pozorni, da ne grete preveč v drobno obliko, da bo pač dovolj prostora vmes, ker se nam lahko hitro strga testo. Zdaj pa samo res dobro stisnemo obe plasti testa, tako da se fino primeta. Potem tole obrežemo odvečno testo, v našem primeru ga sploh ni tako velik, in pa zatlačimo tale rob noter v pito. Lahko pa še potem kakšne koli dekoracije nadimo ali pa kaj oblikujemo. Odvečne robove testa odrežemo škarjami ali z nožem, nato pa ga takole zatlačimo notri ob rob. Pito bomo sedaj prestavili v hladilnik za približno pol ure. Ohlajeno pito sedaj premažemo z jajčnim premazom in jo prestavimo v pečico. Pita je zdaj končno pripravljena, da jo damo v pečico. Pekli jo bomo 75 minut pri 180 stopinjah Celzija, damo jo pa čist na spodno polico, tako da se nam skorja ne bo preveč zapekla. Potem, kar je še pomembno, je to, da damo v spodi en pekač, ker nam zna mogoče kakšen sok pricurljati ven in da ne bomo potem po nepotrebnem pucali pečice. To je pa to. Vmes pa malo spremljamo, kako se peče. Če se kje preveč zapeče, lahko površino pokrijemo tudi z alufolijo, tako da se nam ne prismodi. Dajmo kar pečico.
pekli jo bomo pri 180 stopinjah Celzija 75 do 85 minut. Pečeno pito dobro ohladimo, pustimo jo na sobni temperaturi vsaj kakšno uro ali dve, da se res dobro ohladi, nato pa jo postrežemo. Dober tek!